Ja, v bistvu me je bilo zelo strah. Jaz nisem tako zelo zaupala vase. Pa tudi še danes, po vseh teh letih, pa končno tudi po uspehu, še zmeraj sem skeptična do svojega dela. Takrat me je bilo pa zelo strah po stopnicah, ko sem šla do gospe Kristine Brenkove. Sem se zelo bala. Ampak potem mi je dala nekako neko odskočno desko. Prvo delo, ki sem ga delala, je bila Šivilja in škarice. In sicer to tista stara varianta, ki je bila še v eni taki čisto preprosti obliki. No. To je bilo prvo. In še vem takrat, kako je rekla. Je rekla, ja, pa ste vi, veste, je rekla, vi ste lahko 10-krat akademska slikarka, pa še ni rečeno, da ste vi za ilustracijo. In takrat je meni šlo, opa sem, in je kar usupljena gospa je bila, le gospa, jaz pa tam smrkla, ne stara, kaj se jim, 21 let ali 22, opa sem mi je šlo. No in potem sem se malo nazaj in sem rekla, ja, profesor Pregel je rekel, da bi bila, aha, pa je pa prisluhljena, ona ga je poznala, ona dva sta bila verjetno letnik, rojstnik podoben. In je rekla, profesor Pregel je bil vaš razredni, jaz sem rekla, in on je rekel, da bi bila prav za to. Aha, no je pa malo počakala, pol je pa rekla, a vi poznate zgodbo Dragotina Ketaja v Šivilji in škaricah? Sem rekla, seveda poznam, se znam na pamet. No je rekla, pa mi pa naredite par skic, čim prej pa bomo videli. In tako, to je bil začetek, tako sem prišla not. Potem me je klicala, če išče za 14 dni in je rekla, imam kar veselo novico, da bi tole bilo, zdaj pa kar naredite 8 podob. To je bilo prvo.